Spoštovana gledalka, cenjeni gledalec, dober večer in dobrodošla v novi eri Studija 5. Če tudi nikoli, kot nekateri pravijo, ni nosil glave v torbi, ni stal križem rok. Za našo mednarodno uveljavitev se je boril čez lužo. Vanjo, povedano v metafori, ni nikoli stopil. Vse skozi je ohranjal dobro ravnotežje, tudi in predvsem v primeru predloga ustavne obtožbe. Pred približno 60 leti se je njegova življenjska pot začela v mestu ob Dravi. Na dobra 4 leta pa je moj in vaš predsednik. V veliko čast in veselje mi je, da lahko v Studio 5 pozdravim predsednika republike, dr. Danila Turka. Gospod predsednik, dobro večer. Dobro večer. Omenil sem, rodili ste se v Mariboru, sicer nas gledajo gledalci po vsej Sloveniji, pa vendarle oddaja se odvija tukaj v Mariboru. Ja. Kakšni so danes občutki, ko se precej let, več kot 40 let, skoraj 50 let kasneje vračate v primeru predsedniške funkcije v mesto ob Dravi? No, jaz sem v Mariboru zelo pogosto, tudi kot predsednik republike prihajam sem zelo pogosto. Vračal sem se ves čas v Maribor in sem seveda živel z vsemi spremembami, ki so se zgodile v Mariboru. Seveda, večkrat se spomnim tega prvega obdobja, ne, mojega otroštva v Mariboru. Veste, Maribor je bil takrat precej drugačen. Moja družina je bila zelo vezana na tovarno avtomobilov. Moj pokojni oče je bil učitelj tehničnega pouka v industrijsko-kovinarski šoli v Tamu. In mi smo doma brali časopis skozi Tam. Ne. Tama ni več. Mariborske industrije ni več. Nekoč je Maribor imel velik ponos ob svoji industrijski moči. To je bilo industrijsko mesto v polnem pomenu besede, ki se zavedalo ekonomskega pomena in moči industrije. In vse, kar se drugega dogajalo, šolstvo, kultura, kar je bilo medijev in podobnega, vse to je bilo zelo tesno povezano z industrijo. No, seveda, ta industrijska era se je končala. Maribor je doživel v bistvu zelo hudo krizo in zelo travmatičen prehod. In ta prehod še ni končan. Jaz sem ta čas zelo velik pobornik Maribora kot evropske prestolnice kulture. Ker vidim v tej kulturni identiteti Maribora novo definicijo Maribora. Maribor ne bo več industrijsko mesto, kot je bil nekoč. To bo drugačno mesto, veliko bo treba vlagati v visoko izobraževanje. Veseli me, da bo tu nastala medicinska fakulteta, oziroma da se bo zgradila stavba medicinske fakultete. Veliko bo treba vlagati v kulturo, v podjetništvo, v majhna podjetja, skratka, spremeniti strukturo tako, da bodo ljudje tukaj čim bolje živeli. In seveda ta projekt še ni dokončan. Mogoče čisto še eno osebno vprašanje vezano na to, kako to, da ste se odločili za pravo. Vi ste leta 1975 diplomirali na pravni fakulteti v Ljubljani, ko pa ste upoštevaje to, kar ste zdaj povedali, rasli v enem pretežno z industrijo, tehnologijo, obarvanem okolju. Ja, veste, to je spet zelo osebno. Jaz sem se za pravo odločil že zelo zgodaj. In to po številnih pogovorih kot otrok z mojim očetom, ki je bil zelo tehničen človek. On je bil pravi tehnik in je vedno malo zviška gledal na ljudi, ki niso bili tehnično talentirani. Ne? In tudi meni je dal vedeti, da nimam pravega tehničnega talenta, kar se je videlo pri tehničnem pouku v osnovni šoli. In potem, ko sva se tako pogovarjala, kaj bi bilo zame, ne, sva ugotovila, da je pravo kar taka dobra disciplina, zato ker to organizira človeka. Ne. Moj oče je bil tudi zelo organiziran človek. Ne. Umrl je, ko sem bil star 14 let, ampak dobro se spomnim tistih pogovorov še v času, ko sem hodil v osnovno šolo. In seveda, to mi je ostalo. In potem sem se nekje v gimnaziji odločil, da bom šel študirati pravo, ker sem želel biti organiziran in ker se mi je zdelo, da pravo nekako organizira medčloveške odnose. Ne. To je bila ta moja osnovna misel. In potem seveda, če že grem študirati pravo, je najbolje, da grem v Ljubljano, ker bom tam študiral v enem, rekel bi, enem kosu, ne, vsa 4 leta. In tako sem šel v Ljubljano. S temi odločitvami v študiju je bila pa povezana tudi moja odločitev, da bom v gimnaziji
vzel latinščino kot drugi jezik. Mm-hmm. Tako sem se učil latinščino in potem je to vse skupaj zelo naravno šlo naprej v študij prava. Mm-hmm. Gospod predsednik, a se motim, če rečem v smislu tega, da je bila vaša diplomska naloga upoštevaje dejstvo, da je nastala v totalitarnem režimu, zelo, zelo drzna. Ukvarjali ste se v manjšinskimi vprašanji, izseljenskimi deloma, pa tudi seveda s človekovimi pravicami. No, razumeti morate tisti čas. Veste, leta 1972 je bil sprejet v Avstriji zakon o dvojezičnih topografskih napisih in bil je tudi uveljavljen. Bilo je 205 napisov je bilo postavljenih na avstrijskem Koroškem. Potem pa je v eni noči prišlo do ene organizirane akcije, ko so koroški nemški nacionalisti podrli vse te napise. Iz tega je nastal velik politični konflikt v Avstriji in spor med Avstrijo in tedanjo Jugoslavijo. To je bilo zelo močno mobiliziranje ljudi. Veste, takrat so ljudje demonstrirali v Ljubljani. Zbirali smo podpise za Marjana Šturma, ki je bil v zaporu v Avstriji v tistem času in tako dalje. Skratka, politična mobilizacija okrog tega vprašanja bila zelo močna. Tudi ko govorite o totalitarnosti, je treba biti nekoliko previden. Veste, ta totalitarnost ni bila popolna. Bila je izražena na določenih pogledih in na določenih področjih, ampak bilo je tudi javno mnenje. In to javno mnenje je bilo zelo izrazito na strani koroških Slovencev. In mene kot študenta prava je ta problem močno pritegnil. Jaz sem bil vedno zainteresiran za mednarodne teme, ampak zdelo se mi je, da v tistem trenutku, tam v prvi polovici 70-ih let, prav manjšinsko vprašanje eno najpomembnejših za Slovence, pa tudi sicer za človekove pravice. No, tako sem se začel s tem ukvarjati, pisati o človekovih pravicah, napisati diplomsko nalogo o tem, kako bi z mednarodnimi procedurami, postopki lahko pomagali reševati manjšinsko vprašanje. Tako je nastala ta diplomska naloga leta 1975. Kako z nekega nazaj refleksivnega zgodovinskega vidika gledate, da so ravno danes še vedno pred časom bila v primeru manjšine naše na avstrijskem Koroškem ta vprašanja ponovno aktualna? No, ta vprašanja so, rekel bi, ves čas aktualna. Ves čas, odkar je prišlo do razpada Avstro-Ogrskega imperija, določitve meja, ki so na določenih ozemljih pustile močne in kompaktne nacionalne manjšine. Ta problem ves čas obstaja, tudi danes ni do konca rešen in tudi danes se ukvarjamo z dvojezičnimi napisi, ki so doživeli eno določeno stopnjo rešitve. Ne? In ukvarjamo se z drugimi temami te vrste. Tako da v bistvu je problem obstajal veliko preden sem se jaz začel ukvarjati z njim in seveda obstaja še danes. Uh-huh. Prej sem omenil v uvodu, vi ste v bistvu prvi veleposlanik Republike Slovenije pri Združenih narodov. Ste tisti, ki ste, kot sem dejal, niste nosili glave v torbah. Nekateri so vam to očitali, do tega prideva v začetku tega mandata, se pravi, ob volilni, sami volilni kampanji. Ampak vendarle, mednarodno utrjevanje Slovenije kot mlade demokratične države je bilo gotovo pomembno. 97. smo potem bili izvoljeni v Združenih narodih. Tukaj je vaša vloga, se vam zdi krivično to, kar se vam je v primeru, predvsem v drugem krogu predsedniških volitev leta 2007, očitki strani štaba Lojzeta Peterleta v teh glavah, torbah in tako, ko pa ste vendarle v nekem širšem globalnem kontekstu domovini pomagali, čeprav recimo niste stali v prvi bojni vrsti. No, glejte, s tem je tako, veste, v politiki, ki je vedno tudi konfliktna, politična dejavnost, vsaj razprave so vedno konfliktne v demokraciji, je treba sprejeti tudi realnost, da prihaja do nizkih udarcev. To je bil eden od nizkih udarcev, ki sem jih doživel. In teh sem doživel veliko in tudi danes nisem čisto razbremenjen tega početja. Nizki udarci prihajajo. Ampak tisto, kar se mi zdi bistveno naslednje, veste, sem veliko v stikih z veterani vojne za Slovenijo. Veliko sem na terenu, veliko sem med ljudmi. In med tistimi, ki so resnično tvegali svoja življenja v vojni, nisem nikoli doživel nobenih očitkov, da nisem bil dovolj izpostavljen. To so mi očitali kakšni, ki tudi sami niso bili bistveno izpostavljeni. Ampak pustimo to pri miru, to je pač politika in politiki, kot rečeno, je treba vedeti, da do nizkih udarcev prihaja.
Sem pa seveda v tem času, odkar sem predsednik republike, precej storil za to, da bi se naša osamosvojitvena vojna razumela čim bolj v svoji celovitosti. Tukaj je bilo zelo veliko ljudi angažiranih. Zelo veliko raznovrstnih prispevkov je šlo v to dejanje, to zgodovinsko dejanje. In vse te prispevke je treba priznati in spoštovati. No, v lanskem letu, ko smo praznovali 20-letnico, je bilo zelo veliko narejenega za zapisovanje dogodkov iz osamosvojitvene vojne. Nastal je v bistvu korpus del, ki omogoča sistematično zgodovinopisje. In zdi se mi, da je v tem mojem delu, v tem, da dajem nekako spodbudo, da tak korpus nastane, da je že nastal v bistvu, tudi neke vrste prispevek, da se bo lahko to obdobje sistematično in resnično dobro razumelo. In da se bo videlo vse te ljudi, od Rožne doline ne, do ne, Radgone in Ormoža in vseh drugih krajev, kjer so potekali boji. In tam, kjer bojev ni bilo, pa so jih naše policijske sile znale preprečiti ali pa svojim zelo strokovnim, zelo rekel bi, sposobnim ravnanjem ustvariti občutek varnosti pri ljudeh. Ne? Mislim, zelo veliko je bilo teh prispevkov in vse to moramo spoštovati. Mm-hmm. Zdaj, če tako, gospod predsednik, pogledava na splošno, a ne? Recimo, v času predsedniške volilne kampanje za volitve leta 2007 je prihajalo do tovrstnih obračunavanj, vračanja v obdobje osamosvojitve. Na nekaterih volitvah smo se vračali celo v obdobje po drugi svetovni vojni in tako naprej. Kaj je po vaše čisto nasploh osnovn korpus delikti, da se slovenska politika ne poenoti? So to naša zgodovinska vprašanja ali lahko gledamo neko tudi globalno, svetovno, nazorsko razliko? Več dejavnikov je tu. Najprej treba razumeti, pluralistična politika, pluralistična družba, kakršna je Slovenija, je nujno taka, da obstaja različna mnenja. Ta pluralizem je vse pričujoč in vedno bo tu. In to je dobro. V bistvu je pluralizem dobra stvar in pogovor med različnimi je vedno koristen. Potem je tu neka naša zgodovinska dediščina. Veste, mi smo od, rekel bi, časov protireformacije naprej razdeljen narod. Ne? Reformacija je ustvarila slovenstvo kot kulturno značilnost tega naroda, dala je prve prevode, dala je prevod Biblije. Potem je prišlo obdobje protireformacije, ki je na osnovi verskih kategorij razdelilo slovenski narod. In potem so se te delitve na različne načine razvijale in spreminjale ves čas naše zgodovine. Bilo je obdobje sporo med klerikalci in liberalci, potem seveda je zlasti dramatično in kruto obdobje druge svetovne vojne, ki je bilo tudi označeno za ideološko delitvijo in tako dalje. In seveda ta zgodovinska dediščina je še vedno z nami, če mi to hočemo ali ne, to je naša dediščina. Z njo moramo ravnati, rekel bi, na način, da nas ne bo pretirano obremenjevala, da bo imela svoje mesto, da pa ne bo odločala o naših odločitvah za naprej. Pa seveda, potem se ta dediščina veže tudi na ideološke kategorije, ki prevladujejo v Evropi in v svetu. Vse te tri značilnosti obstajajo pri nas. Zaradi tega imamo pluralistično debato, imamo tudi obremenjenost z dediščino iz preteklosti in seveda tudi nekatere ideološke značilnosti, kakršne vidimo posod po Evropi ta čas. Mhm. Lahko rečemo, da recimo vi veliko bolje zdaj razumete te zadeve. Ne? Na zadnji vi ste bili lep čas pomočnik Kofija Anana za politične zadeve, predvsem svetovalska analitična dejavnost v smislu kriznih žarišč. Ste veliko izkušeni ali pa veliko videli tudi v primeru razpada Jugoslavije, ker ste kasneje lahko recimo v podobnih zadevah v karieri pri Združenih narodov uporabili? Torej, rekel bi, da in ne. Veste, vsaka kriza je nekoliko drugačna in treba je najprej razumeti prave korenine krize, prave probleme krize in seveda prave poti do rešitev. In tukaj ni enega vzorca ali pa, rekel bi, primerjav, ki bi bile lahko neposredno uporabne. Če se vrnem nekoliko v čas razpad Jugoslavije, veste, takrat so nekateri poznavalci
recimo irskega problema, ne, Britanci zlasti, zelo pogosto posegali po primerjavah med Severno Irsko in Bosno in Hercegovino. In seveda, površno gledano so nekatere reči podobne, cela ta fenomenologija, ne, cela izraznost vojne in načina uporabe sile v nekaterih pogledih bila podobna. Ampak pod tem je seveda čisto drugačna zgodovina, čisto drugačno politično stanje in seveda primerjave niso bile dobre. Zato sem jaz vedno zelo previden pri primerjanju situacije. Vedno morate poiskati resnične razloge danega primera in seveda potem tudi resnične probleme in rešitve. In to ni lahko. In tudi, veste, nikoli ni čisto zagotovljeno. Mora biti tudi nekaj sreče zraven, če hočete, da stvari uspejo. Poglejte, kaj se danes dogaja v Siriji. Ne? Nikar ne mislimo, da je tam obstaja ena rešitev ali pa da lahko z analogijo z vojno v Bosni in Hercegovini naredimo kaj zelo velikega. Tam so stvari drugačne. Tudi možnosti, da bi se z vojaško silo kaj naredilo, niso zelo velike. Treba je uporabljati zlasti politična in diplomatska sredstva. Treba zagotoviti enotnost velikih sil. Na to se je do neke mere posrečilo. In zdaj seveda treba bo videti, ali se da na tej poti zelo omejeno in inteligentno oblikovano vojaško prisotnostjo doseči tako stopno pomirjanja, da bo politični dialog možen. To ne vemo in tudi, veste, bi bilo zelo nerealno reči, obstaja rešitev, pa je niste poiskali. Za rešitev je potrebno veliko naporov in tudi nekaj sreče. Gotovo bo se vam izkušnji koristijo sedaj. Vi ste 22. decembra 2007 prisegli kot predsednik republike. Delovali ste v Združenih narodov, verjetno narodih, se opravičujem, verjetno se z mnogimi kolegi sedaj, ki ste se srečevali z njimi takrat, se sedaj na svojih mednarodnih poteh, ne nazadnje, nazadnje ste bili, če se ne motim, na Slovaškem, ne? No, na Slovaškem sem med drugim srečal nekaj kolegov iz Združenih narodov, ne, recimo nekdanjega slovaškega zunanjega ministra Edvarda Kukana, ki je bil na neki konferenci, kjer smo se na kratko videla in pozdravila. Seveda, predsednik Gašparovič, moj sogovornik in gostitelj, ni deloval v Združenih narodih in moje današnje aktivnosti so v veliki meri povezane z drugimi temami. Ampak seveda, veste, v Združenih narodih v ustanovni listini piše neko načelo, da morajo vsi narodi, vse države sodelovati kot dobri sosedje. Predstavljate si, kaj to pomeni v svetovnem okviru. Ne? In seveda, tisto, kar lahko naredim kot predsednik Republike Slovenije v našem okviru, našem, slovenskem, regionalnem, je, da se potrudimo za dobre odnose z našimi sosedi, s našimi neposrednimi sosedi. Mislim, da smo tu veliko dosegli. In če me sprašujete o tem, kaj bi iz svojih izkušenj iz Združenih narodov prenesel v današnjo politiko, bi rekel ravno to, ne? Dobro sodelovanje, dobri odnosi s sosedi so pomemben pogoj naše notranje stabilnosti in tudi seveda našega mednarodnega položaja. In tu je treba začeti, tu je treba imeti rezultate, tu je treba delati. Je Borut Pahor naredil pravilno potezo? Vem, da ste se okoli tega že velikokrat izrekli, ampak vendarle smo sedaj na dobri poti, ko se bo v bistvu o mejnem sporu med Republiko Slovenijo in Hrvaško odločilo na arbitražnem sodišču. Seveda, mislim, da je tako in seveda treba bi bilo tudi razumeti, da tu ne ni odgovornost samo Boruta Pahorja. On je bil kot predsednik vlade v različnih fazah tega procesa najbolj izpostavljen. Ampak tukaj je bil vključen torej celotna vlada, parlament, ljudje na referendumu, ne? Vse to je delovalo. In treba je razumeti, da je politično gledano ta odločitev o arbitraži dosegla najvišjo možno stopnjo legitimnosti, ker so bili uporabljeni čisto vsi postopki za preverjanje, ali resnično hočemo arbitražo. Vključno z referendumom. In referendum je to potrdil. Se pravi, mi imamo vse razloge, da zaupamo, da je to prava pot. In seveda zdaj gre za to, da se v tej poti naredijo tudi na strokovni ravni vse tiste aktivnosti, ki so potrebne, da bomo dosegli dober rezultat. Mogoče
eno vprašanje v tem smislu, ko smo ravno pri Republiki Hrvaški. Ali dojemate, da zdaj odhod Stipeta Mesića, Iva Sanadera in tako naprej umika z teh fronte nerešenih vprašanj po razpadu Jugoslavije te old boyse in bodo nove generacije politikov tipa Josipović, Milanović, sposobne nekega bolj kulturnega in pa manj, ne vem, ideološko in zgodovinsko opredeljene zadeve v smislu tega, da tako neposredno kot aktivni politični udeleženci tega niso doživljali? Načeloma je odgovor da, je pritrdilen. Tu ima predsednik Ivo Josipović neko zanimivo misel in dobro načelo, ki pravi takole. Zdaj je prišel čas, ko stopa v spredje nova generacija in tu pride pomemben del tega sporočila, ki nima pravice, da bi probleme iz preteklosti prepuščala naslednjim generacijam. Mi se moramo potruditi, da čim več teh problemov iz preteklosti rešimo in na ta način bodočim generacijam omogočamo boljše sožitje. In seveda, v duhu te filozofije je reševanje spora med Slovenijo in Hrvaško zelo dober primer. Kajti videli smo, tu smo našli okvir, pot do rešitve, rešitev seveda še ni dosežena, ampak imamo jasno definiran okvir, v katerem se bo reševala, se bo ta rešitev tudi dosegla. In seveda, na ta način smo že do sedaj vzpostavili precej boljše odnose, dali pod gospodarstvo, da se bolje povezuje in dosegli rezultate, ki so že danes vidni. Čez kakšno dobro leto dni bo Hrvaška članica Evropske unije. In za nas se bo postavilo vprašanje, kaj lahko v Evropski uniji naredimo skupaj. Slovenija skupaj s Hrvaško, ampak jaz bi dodal, pa tudi z Italijo in Avstrijo. Mi bomo v novem položaju, kjer bomo imeli veliko razlogo, da nastopamo skupno v tej širši, rekel bi, konstelaciji, v tej širšem sistemu, ki ga vzpostavlja Evropska unija. Veste, Evropska unija je tudi heterogena in tudi tam se postavlja vprašanje, katere države so si dovolj blizu in imajo dovolj skupne poglede, da lahko zavzemajo kakšna skupna stališča ali se zatrudijo za kakšno smer politike, ki njim ustreza. To je del tega pluralističnega procesa. Mi v Sloveniji smo imeli premalo zaveznikov v tovrstnih temah doslej. Ampak seveda stvari se spreminjajo in mi moramo seveda oceniti, mi v Sloveniji moramo oceniti, v kakšni meri bodo sosedski odnosi pomagali pri tem evropskem dogajanju. Gospod predsednik, vaš prvi mandat predsednika republike se izteka. Januarja ste bili pri kolegici Kseniji Horvat Petrovčič na nacionalni televiziji, kjer ste v bistvu dejali, da naj se možnost vaše ponovne kandidature najresneje ohranja. Zdaj, pred časom ste sporočili, da se torej kot neodvisni nestrankarski kandidat ponovno podajate, se boste ponovno potegovali za vaš drugi mandat. Ste to storili tudi zaradi tega upoštevaja, da ste se v svojem prvem mandatu veliko ukvarjali z notranje političnimi zadevami, da ste prejemali ogromno očitkov in da na koncu vam ne bi kdo očitev, da ste s kandidaturo, ne vem, špekulirali vse do avgusta, septembra in da v bistvu ste bili predsednik, ampak vendar leže kandidat in da zdaj torej ljudstvo, volivci in tudi politika ve, da ste aktualni predsednik in kandidat. Glede, tu je stvar v bistvu zelo preprosta. Ne? Po mojem mnenju je treba zagotoviti ustrezno preglednost. Ne? Danes se moderno reče transparentnost pri vsaki taki stvari. Ne? Mislim, da je prav, da ljudje vedo, kako sem se odločil. Jaz sem veliko razmišljal o tem, velikokrat so me tudi novinarji spraševali, kako se bom odločil. In pred odločitvijo sem rekel, glede, ne bi želel reči nič takega, kar bi preprečilo mojo odločitev, da ponovno kandidiram. Ker sem želel ohraniti obe možnosti odprti. Ampak v trenutku, ko sem se pri sebi odločil, da želim kandidirati, sem to tudi javno povedal. In seveda se mi zdi prav, da to javno povem tako, da se ve, kaj je moj namen. Moj namen je kandidirati. Seveda je pa tako, da sem aktualni predsednik republike. To pomeni, da opravljam vse delo, vse naloge predsednika republike enako kot prej. Čisto nič se ni spremenilo.
In v tem smislu verjamem, da bodo ljudje pač pogledali moje delo, razmislili, se opredelili do njega, ko pride čas volitev. In to se mi zdi vselej boljša pot, kot pa odlaganje, ustvarjanje negotovosti, ne, dvigovanje nekakšnih pričakovanj in dvomov in podobnega. Tisti tip politike mi preprosto ni všeč. Jaz sem zato, da se v politiki odločamo bolj direktno, da se bolj jasno postavimo in da potem ljudje odločijo. Seno se zadnje, veste, volitve so vedno izbor, ne? Volivci izberejo. In seveda mi je treba ponuditi izbiro. No, v tem smislu se mi zdi, da je prav, da predsednik republike, aktualni predsednik republike, ki se odloči, da bo kandidiral, takoj ko sprejme odločitev, to tudi javno pove. Kaj bi v svojem prvem mandatu označili za najtežjo preizkušnjo? Prej ste sami omenili udarce pod pasom. Verjetno je tukaj predlog ustavne obtožbe, pa verjetno veliko zgodb, ko niste imeli miru za opravljanje svojega dela, da vas je strankarska politika nenehno želela pritegniti v aktualno dogajanje, ki morda v tistem kontekstu sploh ni imelo neposredne zveze z vami, oziroma je bila to bolj njihova stvar in ne stvar vaše opredelitve kot najvišje ustavne kategorije. Glede, treba je ločiti temeljne stvari od dnevne politike. V dnevni politiki prihaja do vseh mogočih stvari, do medijskih obračunavanj, do popolnoma nesmiselnih obtožb, tudi recimo ta čuden predlog ustavne obtožbe, ki ga danes v retrospektivi lahko ocenimo kot popolnoma neresnega, jemljen kot del dnevne politike. In to me je obremenjevalo, ker je s tem seveda precej dela, ni pa bilo bistveno. Obstajajo pa neka temeljna vprašanja. In veste, temeljno vprašanje za mene je to, ko sem jaz bil izvoljen leta 2007, še ni bilo krize. Takrat tudi v Sloveniji nismo razmišljali o možnosti krize, tako kot nečem aktualnem, kar nas bo zelo hitro prizadelo. Takrat smo se tudi pripravljali na predsedovanje Evropski uniji, bil je en tak elan, bilo je veliko pričakovan. Zdaj pa nas je ta kriza doletela in v tej krizi so vse odločitve dolgoročno pomembne. Pomembne so za naslednjo generacijo, za naslednji 25-30 let, to, kako bomo danes postavili stvari, izhodišča, ki jih danes določamo za naprej, bodo opredeljevala naše življenje in življenje naših otrok, vnukov za naslednje obdobje, 30 let. Tako moramo to videti. In tisto vprašanje, ki se ga jaz nenehno zastavljam, je, ali delamo prav, ali vsi, ki imamo razne politične odgovornosti, delamo prave stvari, zato da bi ta izhodišča dobro postavili. To pa je seveda potem povezano številnimi konkretnimi nalogami, ali se pravilno ravnamo v tako imenovani dolžniški krizi. Ali smo dobro zasnovali pristop k vprašanjem socialne države. Ali na ustrezen način zagotavljamo tisto raven solidarnosti, ki jo je nujno treba ohraniti za naprej. Kaj so vrednote, ki jih moramo dati v ospredje? Ali je to posameznikova svoboda, ki lahko gre na škodo drugega? Ali solidarnost, se pravi sočutje in pomoč drugemu? A veste, to je samo na prvi pogled abstraktno. Zelo hitro postane konkretno. Danes se pogovarjava na dan, ko poteka stavka v javnem sektorju v Sloveniji. In seveda, za mene je vedno tisto temeljno vprašanje, ali delamo prave stvari, zavedajoč se, da to, kar bomo določili letos, prihodnje leto, v naslednjih letih, bo določalo našo usodo za dolgo obdobje. Gospod predsednik, hvala za zdaj. Dame in gospodje, državljanke in državljani, vi si boste ogledali oglase, potem pa drugi del pogovora s predsednikom republike dr. Danilom Trkom.